Teče. Evo, Žijo, tole sem tle kupil, pa da nam plačeval položenc komunali za plastiko, pa pločevinko sem pa nazaj prinesel, a ne? A vidite, tole, daj. To sem vse tle kupil, a ne? Kva mi jaz plačeval položence, če še pa, če so pa oni to. Razumete? Ja. Sploh ne bom več kupoval plastike, razumete? Ne bom. Ne bom več plastike kupoval. Zato same kemikalije. Ampak zdaj pa polha, ne? Če pa vsi to sem prinesete, jo, bom mogla pa polfer plačevat smeti. Neč več mi. Evo, vidiš. Tako. Evo, zdaj pa, bebela, če to vsi sem smeti nosil, bom mogel hofer vsake 10 minut prazen, ne? Veste? Tako, evo. Tako, priporočam, da se znebite položenc tako, da prinesete nazaj smeti v trgovino. Vse te smeti smo vse tle dobili, razumete, v trgovinah. Ajde, živa.